spodbudo za vse dosežke. Čestitke. Tako je župan mladi perspektivni igralki tenisa podelil listino občine Sevnica. Najprej se zahvaljujem gospodu županu, občini Gregorju, ker ste prepoznali moj trud in ga tudi nagradili. Zdaj sem v teh situacijah, tudi ko je bila korona, sem težje trenirala, ampak svojo željo sem si ustvarila, pač sem veliko trenirala. Večino treningov pravi prav na tem igrišču. Je igrišče v redu? Je. Una pripomni, da pogreša le luči, pod katerimi bi lažje igrala prav v tem zimskem času, ko se kmalu stemni. Kljub temu se prilagodi. In kot pravijo poznavalci, se s trenutnimi rezultati nahaja na dobrem izhodišču za nadaljno teniško pot. Tudi iz videnega na samem teniškem igrišču, bil sem prisoten na finalu njenega državnega prvenstva, je bilo očitno, da imamo eno novo šampionko, v katero se splača vlagati, spremljati in istati na strani na njeni poti. Ves čas od začetka se je v bistvu videlo, da ima veliko željo po napredku in da prihaja v bistvu z velikim veseljem in ljubeznijo na igrišče. In to je v bistvu te dve stvari sta najbolj pomembni za to, da je prišla zdaj na en tak nivo, kjer bo lahko pričela z mednarodnimi turnirji. Tako da sem vesel kot trener, da sem del te zgodbe in ker kot trener imaš lahko različne učence in če imaš dobre učence, lahko postaneš samo še boljši trener. Zdaj trenira s starejšim bratom Nikolo, prav tako uspešnim mladim teniškim igralcem in z očetom Darkom. Pri tenisu je zelo, zelo pomembna glava. Ona je v tem segmentu zelo, zelo močna. To so rekli drugi treneri, ko so nju gledali i u inostranstvu in u Sloveniji. In ona je u biti punca katera koja gre na teren, za nju zunanji svijet ne postoji. Ona vidi žogicu, nasprotnika in ve kaj mora narediti. Mogoče bi tudi to ispostavil, da u bistvu ni orijentirana na rezultat. Tako da je bilo tudi velik porazov do zdaj, ampak so bili to porazi, iz katerih je v bistvu ves čas se učila in bila usmerjena k temu, kaj lahko izboljša. Una, ki bo kmalu stara 12 let, ima poln urnik. Obiskuje namreč tudi glasbeno šolo in veliko časa nameni učenju. Kar je uni tudi zelo pomembno. Pri teh letih ona si želi tudi lepe ocene, tudi bi rada lepo igrala harmoniko. Ne vem, ukvarja se s jazz baletom, tako da tenis je ena od stvari, da rečem, v tem momentu. Zdaj, ko bo se to bo začelo bolj resno, bomo videli, verjetno bo mogla tudi ona spremeniti svoje prioritete, jih je nekaj že, tako da bomo videli s poletno sezono, kako se bo to nadaljevalo. Una se sicer že v tem tednu odpravlja v Francijo, kjer bo nastopila na priznanem turnirju Tennis Europe.